Tri tedne se bomo družili in sicer o eni temi, ki je najbolj težka, kar jih sploh ta svet pozna. Cel svet se ukvarja s to temo. In ni dokončnih rešitev, ne, ker nihče ne ve, kaj pomeni biti oče, kaj pomeni biti mama, pa še mu otroku. Ne? Zato tudi ni nobenega specialista, ki ne ve, kaj otroku res je treba dati. Vi veste to. In jaz imam samo en cilj, ne? Da bi vi po treh tednih, če v vsak večer, ko ste tukaj odhajali, odšli domov srečnejši, ko ste prišli sem. Ne? In zdaj, če se to nam zgodilo, bomo podaljševali. Malo mi ujo ob 7 do 9 in če ne bo šlo, bomo pa do 10, dokaj bomo rekli, smo srečnejši. No, to je tak cilj, ne, ki ga bomo zasledovali. Rad bi vam še rekel, da jaz ničesar ne vem o staršostvu, ne, kot veste, nimam otrok uradno in neuradno jih nimam, ne, torej ne vem nič. Sam pa otrok nekih staršev in točno vem, kaj otrok rabi, koliko tripi se tudi otroci nekih staršev, ne, in so bili najboljši možni, ne. Vaši starši so bili najboljši možni, so svetinje in nikoli ne bo drugače. Kaj pa so oni zdaj naredili in kdo smo zdaj mi, je pa tema pogovora. Ne? Ko vi začnete prebirati razne članke in razne knjige o starševstvu, potem ali jih vržete stran, ali se začnete čutiti krive, ali rečete se nihče ne ve, kaj pa on ve, kdo pa ve, kaj pa je to, se to so samo neke statistike in vse vem, ja, ne. Kakšen se zamisli, jaz ne mislim ničesar o tem govoriti, ampak izključno samo vam, čisto osebno vam, na srce vam očetje vaš in vam mame. Začetek vam bi samo rekel eno stvar, da vi staršev, kakršne otroci danes od vas počne niste imeli. Ne? Vi niste imeli takih staršev, kjer bi se lahko upirali, grdo govorili, povedali tudi, kaj takšne, kar ni najbolj kulturno za naš ušesa. In vikali ste jih in sploh so bili starši v enem takem okviru strahu spoštovanja. Ne? Danes vaši otroci upajo veliko več, se grejo demokracijo. Ne? In prav je, da upajo to narediti, pomeni, da ste vi veliko boljši starši, kot so bili vaši starši. Ne? Moja mama je velikrat rekla, da ne bi si gnevil, dobro krat rekla, če bi mi to rekli mojim staršem, bi nas pobili, ne, Savinčani niso pobijali otroke, ampak tak izraz so imeli. Ja, smo rekli, torej, draga mati, si ti zelo napredovala v svoje materinstvo, ne, mi ti pa lahko že rečemo kaj več, ne. In tudi vaši otroci vam povejo kaj več. Mama je na takšno strategijo še predno, gremo čisto v celotno o situacijo, ne, da sem tukaj v tem našem profesor, predstavljamo pa še enega študenta, sem tam da zaposlil pa še enega, imamo tukaj, ne, bodo igrali pubertetnika, ne, in se bodo upirali na mrtve in govorili vse mogoče, ne, da bo skušal biti oče in njihova mama. Mama je zelo enostavno bito, veste, da, to je zelo enostavno, da ima sva čutenje, oče biti je pa hudo, ne, ker mi nismo nikoli očetov. To bodo oni delali, vas lepo prosim, če tudi vi pošljete, Polone vam bo dala svoj mail, ne, ali pa svoj mail bomo strejirali, kamor boste vi probleme pošiljeni čez teden, ne, da bo mi pa vam v soboto te odigrali, ne, ker bi se rad, da bi šlo to uživo, ne, da ne bi bili nobeni taki problemi, ki so umetno narejeni. Ne. To ne pomeni, da možete vi svoje probleme, ampak kot vaših sosedov, veste, ki imajo ogromno problemo, zato da slovenske konice, to je groza, veni staršo bo, ne. Vedete, te probleme, da bomo mi rešili za njih, ne, in bomo jih plasirali tja dolo, vedno. Pa prav mama je to tukaj problema, ne, kjer so tine vrsti so vse, ne, tak je res kritična zadeva, ne, kritična zadeva. Dobro, še enkrat, jaz sem prišel vsem in sem zelo hvaležen vam in moje ekipi, da smo lahko z vami, da bo 3 tedne lahko z vami in drugi, če vem, da vas bo še več, ne manj, ne, ker ta predavanje grejo. Jaz ničesar ne vem o starševstvu, rad bi se vam nekaj naučil, 20 minut, da se bom, ne, ker te se s vami brihni ljudje, ne. Ste inteligentni vi, ne? Res, čisto so ti. Seveda so! Imate inteligentnega moža, ne?
Ja, seveda se vas izbral za ženo, ne, to je bila inteligentna poteza, ne. Pa še okus imajo ti gospodje, ma. Ja, bomo govorili o očetih odsoj, ne, drugič o mamah in potem bomo skušali še tale vrstmeritev otrok, pa tega malo se razdelal, ne. Še enkrat hvala organizatorki, da nas je izbrala, je bila zelo na trdih, je rekla, samo sedem ljudi bo šta je stvari, pa ja, sedem je že zelo dobro število, ne. Sedem staršev, mi tle dobimo, ki so začeli staršovstvo delati, ti ste faro spremenili, imate misijon, ne. Samo sedem jih rabimo, da jih je pa saj sedem, da so dobro. Dobro, prosim. Če so sedeži polni, potem jih je celo 54. 154, ja prav, jaz hočem povedati, če nam nekaj reči, da prednjo začnemo, ne bomo pred začela, no, kar te mi povedo. Izredno veseli in hvaležni, da imamo kolono, da imamo njenega moža, ki jo v tem podpira, to je zrastlo na njenem zelniku in rekla, kaj pa če vi, jaz sem pa rekel Fiat, ne, ki je Bog na začetku in povira sem ustvarjalen. Ne, torej, hvala lepa za vaš odziv, ne, pa ne bi nič minut imal. Res je, a ne, koliko sedežo je, mislim, da je 15 vrst po sedem, ne, pa to se štete, tako da bi ti bilo. Torej, še na koncu, ako vam posedežo, da je ne gre, če bi pa to s tobom pa polično, prosim, pater za, če bom to. Sam rada, na koncu. Ok, hvala, to je zdaj začetek, ne. Kdo je oče? Kaj je oče? Kaj je oče? Ne? Otrok se očetu nikoli ne odpove. Oče je svetinja, ki jo nikoli ne moreš zameniti. Tudi mame ne, pa bomo mi razdelili to dvoje, da bomo očetom dali več možnosti, ker očetje se zmeraj prikrajšali pri teh predavanjih. Ne. Mi ogromno mama govorimo in da imamo vse mogoče globoke čustvene odzive na njih, kar je absolutno pravilno, ne, ker mama je ko bog, ne, to otroka, ne, tudi oče je. In otrok rabi oba. Vedno rabi oba, to je v naravi. Ne? Mi lahko sprejemamo kjerokoli že kulturološko, politično, ne vem, kjerokoli že družino kar tako, ne, pa dveh isto spolnih, pa dveh različno spolnih, ne vemo kaj, ne. Ampak imamo pa še eno družino, ki rečemo naravna, to smo pa mi, ne. Naravna družina, ne, to smo pa mi, ne. In tam tej družini je oče, pa mama, seveda, ne. Ok, kaj je z očetom? Kdo je zdaj oče? Oče je svetinja, ki ne moreš nikoli zamenjati, ne glede na to, kakšen je. Ne glede na to, kakšen je. Ni referenduma tam v družini, vi ne morete referendum spitati in reči, po redu bomo mi danes volili, ne, če hočemo še vedeti tega gospoda za očeta. Ali bi morda zaposlili soseda, ki je pedagog. Praci lahko referendum naredili, da oče je tam, ki nikoli ne bo nekaj biti. Torej, če se malo loči od njega, poroči z novim in tretjim in četrtim, še zmeraj on originalen, edini oče. Torej, če umre, smo imeli samo enega očeta. In je tako globoko v nas, dragi gospe in gospodje, da se ne da s tem očetom popolnoma nič šariti. To oče. In zdaj lahko znanstvenik, umetnik, filozof, kmet, največji, najboljši delavc, človek, ki dobiva Nobelove nagrade, ali pa študira celice na domu. Še zmeraj oče. In je sveti. In ti je vedno grozno, kada se ne vede na način, da bi ga ti lahko občudoval. Psihologija je dolga leta razkrivala, kaj bi to bilo spoštovanje. Ne, mi imamo četrto Božje zapoved, kjer govori, spoštuj očeta in mater, da boš dolgo živel in podobno na zemlji. Edina zapoved, ki ima tudi nagrado, kar zraven prepisano, ne? Edino, vse pri sebi. Kaj pa je spoštovanje? Kaj pa je spoštovanje? Jaz bi rad samo o tem docoj vam veliko povedal. Ne? Mi imamo v spoštovanju toh različnih pojmov, da je nekaj neverjetnega. Za začetek samo eno izhodišče, ne, ki ga bomo premrevali tri tedne. Ne. Spoštovanje je vrednota, ki jo lahko pridobi pri otroku samo oče.
In če vi očeta ne morete spoštovati, je to vedno očetov problem in vaša bolečina. Mi se osnovem na to povej, je to ne razumemo mi tle v teh krajih. Ne. Če vi očeta ne morete spoštovati, je to vedno očetov problem in vaša bolečina. Oče se mora vesti na način, da ga vi lahko spoštujete. To otrokovo potreba se je nikoli ne bo odpovedal. Prav se temu ne bo odpovedal. Nikoli se ne bo temu odpovedal. Jutri imamo mi tam v cerkven evangelij o izgubljenem sinu, ne? Boste šli poslušati. In ta oče tam pravi, da če bi vso svetopismo skurli ali se bi izgubilo, če bi sam ta zgodba ostala, bi bilo zadost. Zakaj? Ker je tam ta oče predstavljen kot nekdo, ki ni pasivan, ki ni užarjen, ker užarjen očeta ne poznava, ne? Da pozna ga užarjen očeta. Tudi oč je užarjen moški, ne? To je lahko. Ja, lahko celo grozi s smrtjo, te že vidi, ko me ne bo več. Prav. Užaljen oče ne obstoja. A ste z mano tam gledali? Ne obstoja užaljen oče. Obstaja pa užaljen moški, ki se tu in tam užaljen, zaradi tega, kaj ga žena bo pravi, da se še bo požaljen, pa zakaj se ne bo. Ja, samo Bog ti reče, prav je, zdaj pa res to dost, ne. Ostale tudi užaljena ženska, užaljene mame tudi ne. Dobro, tam je ta izgubljeni sin, ki je rekel po domače, po današnje sodobno bi rekli, dragi oče, prosim, če se čim prej spakiraš na oni svet, ker bi jaz rad dediščino, ne. In oče je rekel, da se ne bi še kar tako spakiral, bo pa razdelil dediščino. To je evangelijo piše. In mene je sin odšel. In oče ni rekel, da ga je sin zavrgal, da ga je osramotil, da ga je užalil, da ga je izdal, prevaral, ker to ne moreš očeta narediti. Očeta ne morete prevarati, izdal, užaliti. Pravilno ne sposobno. A ste še zbavili ljudje, a ste že kam odpotovali. Ženske mi timajo, gospodje, so modri od tih. Ja. Za vas je na svoj gospodje, ki ste odlični očetje, dajte ime na plav, da so tle, no? Tudi sem namreč prihaja samo dobre očetje, ne? Drugih ne bi bilo. Pa dobre ima. Se vidite, če bo drugič kaj več dobrih očetov imam še tle, ne? To mora da nas kjer moram. Dobro. Oče čaka in pravi, ok, razdelil ima imetje in on je odšel. In oče ni napisal zdaj, ne vem katero, da ga bo razsinovil. In ne morate od otroka razsinovil. To je tega, ker se je na robe poročil, ker vam dela sramota, ker ni ubogal in sledil vašim principom. Zdaj bomo od otroka razsinovil. To ne gre. Bila res, res se romantični vrat, reče, da prosim, če razsinovite mojega sina. Še mati, če se vam osvaja. To rekel, daj te plačem nekaj, da tole občine itak je v kupih, ne, to tole da bomi lansirali, ne. Mne oče čakal. Je sin prišel nazaj. Kaj prišel, je oče stekl k njemu, dal nove čevle na noge, vrni moj dostojanstvo pomeni, ne. Ga oblekel na novo, vrni mu je spoštovanje. Ga objel in poljubil, vrni mu je ljubezen. In je rekel, klej, zgubljen si bil in si najden. To je oče. To je oče. Vse ostalo. Ni oče. Kakšno piše? Pa to piše tam, bo to se ni zmisle eden popolno, ki je slabe volje. In gospodja, veste, kaj je pa res tragedija na svetu? Muha je eno dnevnica, ki ima slav dan. To je pa res hudovo. Vse ostalo se da popraviti, ne, ker mi bomo zaživimo še kakšno. Zaživimo še kakšno znamo. V redu, ne, bomo še mi par besed si te rekli, da bomo bolj počli s
iskati, ne, to moraš iskati. Oče. Oče, ki ni ponosen na svoje otroke, je največja tragedija, kar jih sploh imam. Ja, in če nisi ponosen na otroke, imaš tudi ti edini vso možnost na svetu, da vse narediš, da boš lahko ponosen na otroke. Drug je nima. Jaz sem samo profesor tam na Ljubljanski univerzi, jaz sem bolj stopil nobeno učilnico, relevantno začne verjamem v svoje ušate. Je brez veze te ejce, kaj bi šlo? Jaz mislim, da bi vaš gospod Župnik že tam me spakiral, če ne bi bil ponosen na vaš paran. Polona ne bi tega organizirala, če ne bi verjelo, da ne bi se en pa šli. A bi? Je moj bi rekel, draga, nad predjavaš. Gremo midva raj na en izlet. Gremo midva raj na en izlet. Oče, tam si. Jaz sem to prijesni, da vas moramo malo. Poslušaj, v Kaliforniji je živel, jaz v Amerike dom živel, ne? Za tam slišal na krasno zgodbo. V Kaliforniji je živel en čudovit gospod, ki je bil dobro oče in dober moj. Krasno mu je šlo. In potem je en dan se mu prikazal sam Bog, ne, to ni zdaj v svetem pismu, da je dogetično. In je rekel, ker si tako dober, ki mu jaz izpolnil, katero koli želi. In ta gospod je rekel, ok, jaz bi rad šel na Havaje, ampak imam eno težavo. Namreč, bojim se leteti z avionom. Zdaj na ladjo se spraviti malo teleč. A bi ti naredil tak most, da bi le iz Kalifornije to, na Havaje, da bi se iz Los Angelesa lepo peljal z mojim Cadillacom, ki je dol, ne? In Bog ti je rekel, poslušajte, pravi gospod, to pa je malo čudno, ne? Kaj pa bo humanost imel od tega? Civilizacije, človečanstvo, nečemo da imeli od tega. No in gospod je rekel, v redu, gospod Bog, pa ne, imam še kakšno šanco, pravi, ja ti dam še eno. Pravi, v redu, pogledaj, dragi Bog, jaz imam ženo. Nikoli ne vem, ker tudi mama, in nikoli ne vem, a je to nje ja res ja, a je ne, ne. Je ne razumem. A bi ti meni dal to podrost, da bi jaz to žensko razumel. In Bog je rekel, ti kako si hotel že imeti on most na Havaji? Okej, mi bomo gredi, ne? Gospod je neoče to razume, ne? Ni bo treba. Oče je nekaj drugega, kako mož. Oče ima po svoje dostop do otrok in mama po svoje. In vidimo drug drugega ne morete naučiti, kako biti oče in kako biti mama. In gospe se mi delate veliko na mesto vaših mož, ki so totalni garači, ne bo kriznih časih. In jih tudi učite, kako naj to dela. Jaz veste, gospe, kako to gre, ne? Otroka pokliče, zdaj je dobro, bolje pred njemu. Ne vem, če se mi znajte, če si glup, on je pa začel si, pa je zagrem. Tomaze je vadon, bila druga, ne? Pa te, nikaj ti je zmagal, da je pred njemu, veš, ki je dobro, bolje. Slučaj. Ja, se to mi naredite, zelo te še zmeraj dela. Otrok hoče učenja. Še par stavkov, ne? Tisto, kar oče misli o otroku, bo otrok naredil. Če vaš otrok vas je po vašem razočaral, ne? In mu se mu rekli, s tebe ne bo nikoli nač. Ej, dragi gospodje, ta otrok vam bo dokazal, da imate prav. Ja se bom vam mazral na mrtve dokazal, da imate prav. A se bo pa matro na mrtve matro. Vse Sovinčani, jaz včasih pripovedujem bajke in povesti o Morjancih, ne? Vse Sovinčani smo zelo zanimiv narod, ne? Ko mi gremo od bomba tam, nas niso pokrižali pa rekli, da so ponosni na nas, pa da verjamejo. Nas smo se rekli, sam se namote nam ne delati. In tak je obož, ne? Ampak ne preveliko, ne? In zdaj se mora otrok Sovinčan odločiti, kaj je Bog, koliko sramote bo delati. Oni verjamejo, da je Bog.
član familije. Da boš še zmeraj član familije. Ok, da se bomo resno noto. Gospe gospodje, vlastni dragi gospodje, vaš otrok je tako močno vaš, tako močno izjemno globoko vaš. Vaše telo, vaše kri, vaše možgani, vaš karakter, vse je vaše. In prvi otrok je sploh, apsolutno samo vaš, se ga je sicer žena vam rodila, ne, ampak je tako močno tvoj. In s tistim otrokom, bomo povedali, če govorili, da s tistim otrokom, dragi gospod oče, ki imaš največ težav, je najbolj tvoj, da se bo resno učil očetost, no drug se ne bo. Eni otroci te tolerira, delaj kar šest let, tako ne moramo računati mater. Ok, tisti otrok, ki pa res ima težave z mater, oziroma vi z njim, pa bo sigurno naučil očetost. Tri stavke vam bi še rad dal, pred da mi gremo kaj tam ne zaigrati, ne. Gledajte, otrok ni vaš sodelovec. Otrok ni vaš prijatelj. Otrok nikoli ne bo. Ja, midva z očetom sva zelo dobra prenda, bodo rekli. Z mami sva prendice. To ne lahko. Kaj da ne? Kako da ne? Ja, vi se s prendico pogovarjate o vašem starem, kako mislim ono, pač določene stvari, dela neumno in je nemogoče. Veste, gospe, koliko si želite ženske družbe, da lahko vse poveš v svojem, pa da je ona čisti, ne? Vi to začnete vašem otroku govoriti, vam bo za mene. Je najboljši kriminal, da mati govori grdo očetu, da oče govori grdo o mami. To je največji kriminal, lahko kaj hujšega, ne, ne more biti. Če jaz prezajem reče, vi ste pa stali očete, da je ti Kristijan nam ne dovoljal, mi gremo domov. Imate prav. Kaj pa, če vaša žena o vas grdo govori pred otroci? Otrok povedno užalje. Trok je prizadet. Trok bo prizadet. Ok, še zadnji stavek, vedno mi tukaj dobimo kakšno včerko sem, ne. Dajte mi kakšen problem se zmislil, to če ne sem jih prej zmislil, ti pa če njega, ne. Mi imamo te očeta, ki mora kaj narediti, da je oče, samo svoje notranje stavlje, jezo, bez in žalost urediti, ker to nima nobene veze z otrokom. Če te otrok razjezi in ga ti udariš, je to kaj? Kriminal, ne? Danes te prijavijo na CSD. Ja, to je edini način, kako vzgajamo. Pa nas doma so nas res tako vzgajali. Ne, mi so videli, smo imeli zelo tako različna močilna orodja. Od Holmes do stolov, veste, oni, ki so ki na njihko krave molzeš, ne? Do raznih takih dijet zanimivih, ne, recimo brez večerja spati, ki je velikrat naredil še v rezultati počitni, ne. To so bili take metode, ne. Danes je to malo zanimivo, ne. In te starejši ljudje ga sam gledali, si mislijo, še bolj bi te mogli, da ne bi bilo takih delitosti, ne. Ja, se strinjam jaz z vami, ampak, in otroka sovražiš, nisi oče. Pomeni si ti v sebi zelo razsud mož. Če otroka udariš, ga vedno izključno udariš samo zato, ker si nesposoben regulirati, urejati svojo vlastno jezo in agresijo. Nikoli otroka ne udariš zaradi vzgoja. Nikoli. Ja, ženo je udaril, ker je vzgajal. Oni to vzgajajo, malo delo gospoda. Reče je, da vredaja mahtalatno. Pomeni se, da se more samo hladiti. Da da vdari otrok. Ne moreš tega delati. Dobro. Daj da aplaz tam na naši prvi gosti, ne. Ne ve več, kam bi gledal, ne. To ni naš problema, ne se upravičujem.
Dobro, zdaj je stara 16 let, ne, in ona se je začela oblačiti na zelo zanimive načine, ne, in zdaj je gospodično lepo odide nekam, ne, te je kam v life gre, ne. Njen fotor je pa nekaj časa pil, ne, to sem bil jaz, ne, nekaj časa sem pil, ne, in meni bilo, sem bil odsoten iz familije, sem bil samo dopisni član familije, ali ne? In a lahko ta punca še kdaj prije do mene? Nebo! Kako da ne? Ja ne more, ne, če pa mene ni bilo. Oče, ti si svetinja in ti si edini, ki si lahko narediš to usluga, da bo otrok ponosil na te in ti na njega in bo otrok v življenju uspel. In če ti tega ne boš naredil, bo otrok obesedno se mrcvaral celo življenje. In če se vaš otrok mrcvari, pravi gospod, pejte k njemu. To je post. Vse druga je čisto enostavno, malo manj mesa ješ, za dieto, to v redu, neko resterol se zniža, a ne? Pejte k otroku, to je post. Posegam v nevarno področje. Ne razumem se z otrokom, ne pride mula domov. Ne more, pa je ti k njej. Zakaj pa jaz? Kje pa jaz spoštovanje? Otrok te ne more spoštovati, če ti ne boš se spoštovanje pridobil. Ste znamo? Poker, poker, ne? Ok, jaz bi, ne boste šli domov, da se tam malo rado zaklinje, no? Dobro, in zdaj jaz sem najprej tak krut poten, ne bom te videl, jaz tako z merjami in z jami, ne vem kaj, pa ne bom to, ker me bo hitro sram vračalo, ne. O, draga, a ti pa kar pore, kam pa greš? Kaj te briga? A je slišta? Ne pa hoče? Kam pa greš ti? Kaj te briga? Kako kaj te briga? Kaj, a zdaj sem pa kar pore vedli tle? Mislim, da meni se kaj izjemo, kaj te poroča. Poslušaj, si pravila, zginko, da boš taka nekotina ven, zakleno vrata. A je zmanjka, spet bo mi flaš dala, ne? A ne boš pa še nesramna. Jaz se te toliko trudim, ne? Ja pa dej, se te bo prijavila. Ja, na kaj pa? Boš ti že videla prijavila, ne? No, ne, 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 časa čistih. Ne,
treba tole urediti, hvala. Kaj se narobi? Oče nima kaj ubiti na otroka? Nikoli! Aj, da je razlog ubiti? Ne. Če izvinjam, vas nisem še prepričal, sem nikad pošel. Če je gospod, gospod Ljubi, pride je babu, ljubi popolke, od treh najaviš, ima nisem zelo, nije in pride pet ljudi in reče, kaj, koliko je svijet zrednano, jeste, kje so pa ostali? Mi ne boste mogli dvije drog, reč gospod Ljubi, kje smo tu, kje se zbire to, neki so tu, neki smo tu, neki smo tu, zdaj jaz merim njo za kaj? Zato ga me toliko let ni bilo. In ji govorim, da je prajna. In da je nesramna. In da jim bom udaril. In da vem, kaj bom še naredil. Da če me ona ne sovraži, potem ni normalna. Zdaj se problem, ki ga imamo mi v očeti, je, da očeta za mor, ga sovražiš, to je zelo dobro, če ga lahko sovražiš, proti temu, da si do njega prezbrižen. Ker ne moreš biti do očeta prezbrižen. Nikoli. Ste lahko vaše bivše prezbrižali, že ste v ulici reče, ej, stara še, zmeraj sama, se sem ti tako rekel, to je tvoja najboljša možnost, ne, pa si to. Propadaš, ne, to je problem, ker da si ima šansa, ti ne da več. Ok, do očeta ne moreš to reči, ej, stari, da si to kar propadaš, vidiš, da tvoj najboljši odpad, ne zgubo odpad. Ne moreš, ker je to svetilje, ker je to Bog tam. Zato ga kliče moč. Zato ga kliče moč. Kaj v bistvu se zmeraj tako ne gledam? Obladno vzdušje! Obladno vzdušje, svoj Bog. Obladno vzdušje. Ampak nek sem pa jaz slišal, da je Bog ženska. A veste to? Ja! In Bog je sicer ustvaril najprej žensko in je mu dolg čas in je rekla, mi lahko ustvariš nekaj tako, da se jaz lahko z njim pogovarjamo. Ženske se radi pogovarjajo, ne? Ja. In je Bog rekel, jaz ti bom ustvaril enega moškega, ampak pod dvema pogojem. Prvi pogoj je, da mu nikoli ne poveš, da si bila prva. In drugi pogoj je, da to vedno ostane skrivnost med nama dvema ženskama, ovdje? To je tudi on, je ona! Dobro, da je zvali moto, da se se nizke vse vede, so vas dvi spriti vsi padri, da se vsi vsi da li tablete pojeli, da imamo nekaj te na zalogi, ne? Ja, dobro. Se upravičujem, ampak je svet dost take resne teme, da je noro in je treba malo, da vam povedati. Kaj mora ta oče narediti? Najprej se v sebi umiri, dragi gospe in gospodje. Če se ta potem v sebi umiril pred zveze. Naj gre, naj nekam nas prehod. Naj ne dela še večjega lama. To je moj problem, če se jaz jezim mladim. Ok, ne bo začel z novo. To je slah isto stavek ponovima, pa pa se bo moral malo drugače dirati, ne? O, dobro večer, Tanja, ti pa kar nekom odhajaš. Kaj si nekom? Da nekom odhajaš, kot sem opazil. Kaj, ki sem želela? Ja, nekom odhajaš. Ne. Ne. A je slište mi tako da? Ne. A, mikrofon, ne. Nekom odhajaš, ne? Ne, ne gre nikamor. Nikamor ne gre. Vse drvo, ali kaj? Poglej, jaz sem... Vse znamaške. Mogu stopala, ti če ti dam... Možda ne noc? Jaz sem ti daš. Poglej, Tanja, jaz tebe zelo slišim v eni stvari, ki se ji reče, da ti mene organsko vrteš popranašati zadnji čas. Glede na to, kaj si... Ne, boste dala jedinika, kaj? Ne, glede na to, kaj sem jaz zadnjič govoril tebi, da je za ti se obožal, kaj sem rekel, absolutno neprimerno besed. Tudi tebi žal s crkami.
Pede, ti sem malo stisnila, da te bomo prijavili, da smo vsi po namitom, da bi hep za koliko, a ne? Še vem se zadnjič, ki ti spravimo pa to. Pitaj, a ne? To je bilo za pričakvat. Tako da ne ti meni zdaj, kaj moram izdelati, kaj ne smem, kam grem, pa ne grem. A grem, ali pa ne grem, kaj tudi ima? En par malo. A sliš to je tako. On je htio oče, da je moški, da bi postal pozivarja pesem in pjesem. U mene je to pjesem, sam ne vem kaj bi gleda. Na lomu bi pustil. Ama to je moj pesem i nije. Mene je grozno moram to da je bol ljudi, da je notar biti, da je gleda, da je ali ne, ne. Upam da ne, kaj bo mi zaštit. I nema, ne moš drugi žbam pašovat. Ja. Mene, to je ziza crkva! In Jeza je sedmi glavni greh, da ni. Tis, kar naredi zaradi Jeza, je greh. Jeza je pomembno občutje, če se ženska neha jezit, poslušte danes, ljudi, mrtve ne hodile po mislici, ne? Gospodje, da se pomožte, možete biti mrtvo žensko, a tako, ki se občasno jezi. Ja, če se preveč je že malo pretiralo, je občasno, ampak je občasno. Jezan sem, besen sem, udaro bi jo, ne vem, kaj se mi naredil. Ali to je moj problem, ne vem, to je noč. Ja, ona smrkla si govori. Saj mogoče, kaj ti je rekla? Ne reče, kar če, ona je moj otrok, jaz si moram umiriti v sebi sebe, to je biti oče. Da bom lahko umiril njo. To je v svetem pismu. To je evangeljski oče. To je ta Bog, ki je oče, ki je ustvaril Adama in Evo. In sta tam mala dva s tistim sadjem se nekaj šla, jaz upam, da vi nimate dosti jabok. Zdaj, kaj to mislite po jabok, kaj bi ga zelikali. Kaj imate veliko? Velik jamok imate, da je tako malo posekati, da ne je tako jamok, a nikoli se ni dobro išlo. Dobro, ok, kaj je tam bilo? In Adam in Eva sta pač zavozila in Bog ni prišel in rekel, gospod je zdaj pa konc. Kje si Adam je rekel? Ja, Eva me zapeljala, pač po moško se izgovorim. Ne, on je rekel, še eno šanso vam dam. Pa šel nazaj. Kaj ne bi javel? Bog ni rekel, kaj ne pa konc. Še enkrat. Na konc svojega sina poslal, svojega križa. Kaj je naredil, ki je ostal mrtvi? Mir vam vodi, pa šel povedati. To je oče. In mi smo tle na zemlji, kaj? Ti počitje, vsa psihologija, ko govori, moderna. Tista, ki je ta prava, ne? In oče je tisti, ki bo otrokom naučil tega, ponovno. Drug se ne bo, se boš matko, cel lajk reče. Boš fural svoje vlastne sapr reče, ne plače. Se vsem sebi smilo, ne? In bo ponovno. In bo ponovno. Ok, ko se je to besen in Jezus, da je moral svoje besen Jezus sebi predelati, ali? Da lahko govorim z njo in jim bom zelo jednostavno rekel, tam je naslednja pesna in jedna name je popolnoma razumljivo glede na stanje, v katerih sem jaz bil. In da ti meni... Dej, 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 dej. To si šel unga, gostičnika, unga, da ne rečem dva poslušati tega, da si ti neki pomladili in znaš, da je bil spodra in so nikoli nis bil in zdaj ne boš in ne. Nisem, pa še meni še manjka, nisem še da si išlo se. Tam vse je bilo. Jaz sem tako predvsem, ti si pač tudi zavozil, ne, sorry, pač sami se bili potr, ne, ker če bi ti bil moj potr, pa bi ti kot prvič, ne, skrbel sam. In bi mi povišal štino. Potr, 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 kako mene gledajo skor. Mislim, tako da sem socialni problem. Nobenih kavek nimam takih, da bi pač prej pomogli, ne, škole, zimske imam že tri sezone, mislim, vrej, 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 vrej. In ta stvoj stari ni tega niti upala.
Ja sem tudi včeraj, ko me nadereš, ko ne vem kaj, ne? Tanja, da greva midva tam najmo v kolobo. V tem čevlju bomo vse uredili, ko mi pa žepnina, to se bo pogovarjala tudi, ne? 500 evrov. Potem, da je mojem vedenju do tebe. To se bo prenehalo. Iz tebe imam rad, ki si mi včeraj. Pozdravljanje, kričanje in neslavnost moja spremlja. Ti si prvi kontrol. Ja, apsolutno se strinjam. Hvala, da si mi to povedal. Ti pa reska. Povedati. In pijači, in sramotenju, ker da imam rad. A to se pa ne čudim? Ja, moja hčerka. A si ga da nisi taški za nadrete, pa ne? Jaz mislim, da boš ti res kore malo predelala, ker si prihla, ker si moja hčerka punca. Če bo vstati mesec 400 na računu, in boš najboljši preverjala tole moje stanje, kar nekaj. A ti res ovo slišeš? 300 evrov. Slišim, jaz sem denarja, pa mislim, da ta denar... Pa iPhone. Ja. Najprej... Mi dva se bova da najprej pogovorila o mama, o najnih pomosi, o tom jaz sem tebe primenil. Jaz vam najbolj srečen na blog, najbolj srečen na čepa, tukaj smo nekaj. Jaz tebe. 300 evrov na računu, iPhone, na iPad ekran. Gledanje, jaz sem... Ampak, to ne pa, kaj manjši so dobro. Poglavljam, jaz ne bom tebe kupoval, posto stvari bi se kupil. Bom najte odnos s tabo uredil, ko se oni pa pogovarjala kot oče in hčerka. In to bo gleda tako. Poštovana, potem bo pa šla naprej. Kako bo to spet? Ja, bo... Ja, pa se domače naro bi gledala, če bo spremljala tudi to. A sad tu si igral? Ja, če boš rabila, tudi to. A ne vem, če te bi te biti gala od malo na spred, kot malo. Tudi na malo, da sta pa štev. Ne, ne, tako da sprašujem, ker smo ne nekaj to pomeni, se pogovarja s fotom, da bi to ne cel dan, ti bi rabila ne nekaj. Tega boš pa dobil. Pa je, spada za ta dolar kolama. Ne, čekam. Treba mi to ne, da vem, podpisati, kaj je pa to. Skupaj, pa vas te... Jaz ti nešto vram, jaz ti... Itak si meni, ti se razumeni, nešto vramiš, ti ne stopniš. Ampak, evo kako bi jaz prišel, in hoče vedeti, a bo to to, a ne bo to to, kaj se še vidim. Najprej odnos, denar bo pozneje. Tu bomo skrpili naš družinski sestanek, povedali, kaj nam pače se bomo pomoči. Hvala, Tanja. Hvala, Tanja. Hvala, lepa. A vidiš, ista mora spet. Marko. Hvala. Zastavljamo. Ja, tako vidiš. Boks je tudi na krišu zaradi sebe, krišu zaradi nas.
početi ova sprememba koja je prodala sebe se u miru, koji sam je tog. Tako da jaz se nisem prečutila, da je ovo sicer najbolj uspišana, ampak mi pa predstavljena, da je njegova drža. Ker ni po tem, da je zakašena. Vi ste pa jo. To tak, jaz sem je slišal o njeni žalosti, obupnem sramo, da je sram, da ima taga capina za pokra. Falno, ponižan je, ker je toliko ponižena, da se ne moreš niti rekla, da bom te zino kar naše iztržim iz njega je denar. To se je slišal. Jezus, ki sem jaz to plačal? Samo še dna. Samo še dna je ostalo. Kje si pa? Sam joko. Vem gre mravljice po celem telicu, ko tole govori. No. A smo vam kaj povedali že? Ne, še nismo. Trikrat bomo mi to vedeli. Okay, hvala Tanja. Spoštovanje, ne? Mojega sina, če se je dobili. Recimo, da se tega sina premlate ne parkrat, ne? Ker sem ga vzgajal, ne? Nikoli nihče še ni nikogar udaril in ga s tem počel vzgajati. Udaril ga je zaradi sebe, ker sam ni zdržal, ker sam ni zmogl. Ja, zato bi te pa še Bog zmladil. Ne, Bog ni vengo udaril. Tudi ko je Kain tam ubil Abela, je Bog prišel in je rekel, Kain, skril sem se, ker sem se bal, da bom umrl. In Bog je rekel, Kain, ne umre. Bomo dali znamenje, nihče ne ubija Kajna. Šimonovo mašo poje. Bog mislite, da so poje tam, da je tega, da je vašega gospoda nadškofa, Turuška mlati, da je... Kaj bomo morali, kog so morali tega papeža, ki bomo zdaj zvolili, če Šimonovo mašo poje. Veš, ljudje morali biti dnevno pretepeni poje, ne? Imam nove stvari, kaj govorimo. Ok, se zvem, da vi ne pretepate v krog, ne, ampak tam je v Framu, pa je pa je tu nacionalni šport, ne. Nacionalni šport. Simon, te vam imamo na to dati. To je brat od Topolone, ne, da se je moramo kar, ne. Moj krasno študent, da sem ga prosil, če ga lahko tikam do dom, da bodo vas zelo pretno, ne. Zdaj, da plasimo. Zdaj sem tebe pretepal, ne, tu malo več, kot je zvoje potrebno, ne. In ti si pes z nami, a imaš kakšne ideje. Jaz sem se na tega tipa, ja, koliko pes, ne. Ne, kaj mi naredil z njim, ne. Imaš to jezno vse, te je malo zlo, ne. In zdaj pridem jaz in če spet počem in zime ostaneš, ne rečeš, ko je pojavno na CSD. Mimo grede, ne, mi smo res padli takoj z orbite, ne, svoj čas, jaz, moj osnovni šol je ravnatelj pretepil, to je bilo njegovo, jaz ne bom rekel, zrih, dolžnost, pravica pa ja, potreba pa vedno, ne. Pretak ravnatelj novo sebi obsvojil. Smo prišli v drugi ekstrem, ne, da skoraj učenci učitelje pretepajo. In imamo mehanizma, kako jih ustavimo. Predno gremo tja, dragi gospe in gospodje, starši. Učitelji so vaši sodelavci. Oni so vaši namestniki v šole, v redu? Tudi gospod Čupnik je tle vaš namestnik. Vsi, ki smo v tem poklicu, delamo za vas, ne? Dajte nas zaposliti, kaj je ni v redu, pejte tja, sedi za vašem otrok. Pa ne s tistim, naš otrok je svetnik, si so stvari z oba rame. Ja, mislim, pol svetnik je vidno na sklade, vse, pa morate pa što pa vzeti v zakup, ne? Ja, svetnik je na sklade, z njim je tudi težko živeti, v redu. Ja, okej. Čitelji so vaši sodelavci, katehistine so vaši sodelavci. Čijo vaše otroke? Da je tako kriminal, če je v naših vrstah zlorabo, ne? To je najhujši kriminal, ki ga sploh ne bi spelo v njim. Eden je apsolutno kriminalist. Da smo vaši sodelavci pa eni najbolj dragoceni službi, ki se
pomagati, prej se nismo slišali, ne? Kaj pa veste vse, ne? In veste, da ta dva dne sta čistih pomagati tam. Ni več, še mi moro tudi človeka. Vsi gotovo tudi nekaj naredi. Na njelo šest otroke in gotovo, da je bilo, ker so pošli šole, smo rekli, da je hudo in da smo nam krivico naredili in mi oče je rekel, sigurno ste videli, kaj pripomogli. In stvar je bila rešena na lico mesta. No, svet je zdaj in ne bomo več tako operirati. Ok, dragi Simon, ne? Jaz bi se te prav, bomo še kure razdelamo, opravičilo otroku. Rekli, to je ponižanje staršev. Ne, največ, kar lahko hoče narediti, če si hoče pridobiti spoštovanje, je opravičilo. Če se vam župnik opraviči iz predoltarja za kakšno stvar, bi te rekli, zdaj pa naš. Zdaj pa naš. Če se kako opraviči, ega bo zdaj za svojega. Ter se ne bo, mi naš. Recim, ok, pa poste politične. Kaj pa oče? Če se opraviči, je tvoj. Ter se ne. To če otrok naredu, ne vem, kaj tjelo že. Neumnost, ne? Če se prej srečen Simon oprosi, ti se prav odreagiral na to tvoje napad. Si pridobil vse. Si pridobil vse. Mati Terezija, ne? Poznate to veliko žensko, ne? Jaz propovedujem to mojim učencem, slušateljem, ne? Ona je v Kalkuti živela, ne, ta sestra, ne, ko so vaše sestre tle, ne, in ta gospa je tam ugotovila, sestra je ugotovila, da je njeno življenje, če bo dala revežen sebe, potem bo res zaživela, ne. Ja, in je to naredila, ne. In en dan je enega otroka, ki je umiral tam na ulici, peljala pekar, je rekla, ne bo da kos kruha, ne. Ta pekar gleda to reč, ne, in z njegovim razmišljanjem šlo vse, ne. Vsi goruji po Indiji, ki zavajajo ljudi, vse droge, ki jih tam prodajo, vsi berači, ki izkoriščajo, vsa manipulacija, vsa politika, vsa našta, vsa neverjetna, strastna iskanja smisla življenja. In zdaj ta ženska tve, s temi berači, in ko je nekaj časa gledal, ki je ona rekla, date kos kruha temu otroku, je samo v ustih narede svak in jo pljunil. Ona je ostala mirna, krščanska. Ni se borila proti, ni pobegnila, ni rekla, ne vem kaj že, ne. Rekla tako, hvala, smo si dal meni, te pa prosim, če še daš kruha otroku. Človek ne mogo ostati mir. In oče, to si ti. Če vaš otroc ne pljuvajo vas, upam, da ne, da ste se vzgojili malo drugače. Počasih pljuc manj boli, ko veš nekaj pa zase. O, edo, Simon, jaz sem tebe pretepal dolgo časa, ne, in meni je zato zelo žal. Ker odavno sem te vidno zaradi sebe, ne zaradi tebe. Da bi ti le služba, ne? Da bi ti le služba, to ne? Samo jaz mislim, da si končno malo oči odprl, pa si videl, da si malo jačo, ne? Pa se boliš zdaj. Da bi ti mene malo tak? Zlato. Zlato. Bi to midla imela, kar je ta šaltik meč, pa ne? Je imela imela kalenda tak ring, ne bi nadila in bi tam mogla se končila. Vsega ne je bilo treba delati. Ne je bilo treba. Simon, poglej, gdje se da se odraslo, gdje se da se upozno gotovo. Vidim, da je tvoj poček sovraštva v crkvi. To je divno, kar še imaš od mene. Mene sram. Kaj ti knjige bereš? Ja, nekaj tim je napisal neko
knjigo. Ne, tudi sem jaz vse tako do tega, da je udati nekaj, kar je najbolj progresivno meni življenje, to se ti, ki te imam rad, da je to čas. Ne, to zdaj verjamem, kaj hočeš, da je čist od mene. In od mene je mama tako bajte pisala, ne? Imate li tega očeta? Rekli, kako mu ova je zima, super, sedajte plaš, človeku. Ali je tudi pesnik, da če spajka, ali se govorim.
Ja. Kako je toliko neverjetno? Rekli dobro, da mi nimamo pajmoštvo za sinove, da bi takav sramoto govorili o nas, ko bomo pomrli. Imamo na grobno pisanje, tu se je koji sami hoće. To je sve, sve super. Da smo vsi tle v enem razvoju. Ampak jaz vam govorim, da je očetova, očetova moja oče tu gotovo na to. Očetova največja sreča je, da je lahko ponosno na svojega otroka. Drugega ponosa ni. In če ne te Simona na te govorim, povej Simon, da ste razumeli tvoj pesen Jezu, da je ne moš spoštovati, da te je sram, da imaš tega tipa za očetova. Da luna mora gledati. Ker mi ne verjam, da bi bilo neumno, če bi mislil, da si moj sin, da si inteligent. Vse si mi že par krat tukaj, da bi nekaj govoril, pa kaj ja. Bi žal. Ampak zdaj pa... Je to. Ker boš ti to še preizkusil? Ja, lahko bi bilo, da se bajte na mene pišeš. Ja, zdaj je tvoj... Moja sreča je, da bo tvoja. Pa, ponedeljek po službi. Troški. Ok.
Kosovske vaje. Lepo. Lepo vprašanje. Okej, hvala ti. Drage dame, vi ste se poročili s tipom, ki naj bi zdržal. Iskale tipa, ki naj bi zdržal. Vse ste kar srečne, lepo, ko vidim vašo pravico. Ki bi zdržal moje jezo, moje strahove, moje zmove. Ja, te pa vi njegove prenašate. Pa se svet obrne, ne? Ampak vi ste iskale tipa, v katerem bi bilo barno, da bi bo lahko vse povedali. On pa je iskal tipa, mislim, žensko, ki ne bi bilo treba vsega povedati. Da pač malo smo se različni. Pa to je enkrat drugi prav, pa to pa bo je varno. Take fajn stvari, ne. Kar povejte, eno od svega vse sliša. Ja. Ok. Ja vam praznično očeta, mamo, da zdaj da vam se spodnjamo. Zdaj bi mene zložili, da bi rekli, ja, tvoja filozofija, ti prid k nam, pa boš videl hudiča, ne? Hudiče ti v moški izraz, ne, tako da ga ne preveč let uporabno, ampak občasno, ne? Ja, zvem, da pa vas je. Ti videl, gre v naš otrok. Ja, najbolj, da bi res. A ve, sem prepričal, da vaš otrok meni nikoli ne bi delal, da je to gužve, ki je van, da ti je res ne bi zdržal in pa boske. In čakajo, da boske. In čakajo, da boske. Ok, oče, moram verjeti v svojega otroka. Oče, ne verjam v svojega otroka. Kdo pa bo? Učitelj? Kdo bo verjel? Mi vse življenje iščemo mentorja, ne? Nenekno iščeš mentorja po sredi. Mentorje iščemo, ne? Jaz te bajke propovedujem, tukaj, kjer sem v Chicago študiral na eni židovski univerzi, ne? In tam je pa treba angleščino kar nekak znati, ne? In oni imajo še tak neverjeten sistem, ne? Da se nam recimo razdelili ene take koncepte, ne, kaj se imamo, recimo gospodarstvo v Slovenski Bistrici, ne. Ok, zdaj moraš 10 minut, da poveš vsem gospodarstvo v Jedrski, oziroma v Slovenski Bistrici, ja, da bomo še vsem pošli, ne. Ok, in 10 minut imaš. Lahko imaš manj, če imaš, če boš govoril več, te bomo pa točke odbijali, ne? Ker pač Amerikanci učijo, da ti nastopa na televiziji, tam imaš 7 sekund, 10 sekund, kar pove jih poje. Eni se komentaš, ne bo rekel. Tudi so tvoje tista bajta, ne? Tok imaš in nič več, gospod župnik, imajo te 10 minut prike, kar bom povedal, bom. On lahko je gril svoje zove, že to in to in to bi še moral povedati. Da je pažno, ne bomo. Ne morem poklicati, dragi verniki, veste, so pa pozadno, to bi bilo nekaj drug cena. Še! Ti bomo dali šans. Vi ste res krasni, gospod. Dajte nam hvala. In tam sem jaz tak profesorjevo videl, da so stiski, evropejc, ne? Nekaj je bilo Argentinco, taka, kako smo bili Argentinco, nekaj Afričano, taka druge glava, da skupno smo bi, ne? In je pa šel k meni na neko krize, jaz vedel, da so ti te stiski. Ampak kaj veš kaj, jaz verjamem, da še to ne? In da boš naredil to. E, nikoli, kaj ne bom pozal. Tisti, ki se sem smutenje knjigo, tako je potem šel tja v škole in povedal v knjigu. Tisti dan se je bilo prvo, tudi da se ti ne bo odprekl.
nekdo nekje je vrnil vam. Kako je vam ime rjavil naše otroke, če dela tako gužno? Ej, povej, jaz pa verjamem, to še ti povedo ne. Bo še res verjel. On bo še malo se izkusil, še res verjamem, pomoč. Imate otroke, ki nekajo, kaj jaz vem. Pred diplomo, 20 leta pa diplomo momaka, pa 35 let je star, pa premani živi, ali so prav. Potre postirali imati, pa javna, koliko je hudo imati. Ta predavanje so do 9, a pravko pa gremo vsi domov. Vse mi do 9, po 3 uri imamo, vse dvaž gospodne, še nikoli pridi do 1 uro in pol, ne? Na 1 uro in pol so še kar treba, pa dobro povemo, da do 9 bom se pol. Spajem, v redu, ne vedeš, ne. O, ne, ne, ti bo pesnik. V osnovni šoli, ne, je oni učenec, učiteljico, kar tikal, ne, in ona je rekla, prosim, da te naprej, ne, ne, vikaš, za kazu boš napisal 10-krat. Tudi to v šoli vika. In on je napisal to 100. In učiteljica je rekla, Janezek, zakaj pa 100-krat, se sem ti rekla, samo 10-krat. Je rekel, za koliko si glih ti. Zato je vesel, ne? Dobro. Oče. Ta boga kamera tudi ne ve, kaj bo z njo, ne? Ta oče, oče je res svetinja. Oče svetinja, ki... Če ponosim nate, če verjame imate. On je rešil 3/4 otrokovih problemov. Noben drugih. Je da to pomembno, da imate vi očeta za nekoga, ki ga vas poštovali. Če dopolni ga bo spoštovali, da ga ste škoj k njemu spoj. Očeta ne mora spoštovali, da ga bi škoj si nekdo ne razumel. Je pa. Ženo, tudi moraš kar ne trati spoštovali, da ga še škoj z njo. Bi se kakšno upravila, sem čist panj, ampak kakšno se ova teže, a ne nas. Desa se da ne bo prijazen, če mi poče zvečer, da te ne bo bolela glava. Ti se to vse zmerimo. Vse se zmerimo. Dobro, gremo dalje. Oče je tisti, ki ti da dostojanstvo. In zdaj je vedno problem, ne, kako je z našimi, tamo tam nekaj, ki bo prikazati, ne. Mi imamo, profesor se naša, mi imamo tle problem zaradi tega, ker očetje, veste, kako očetje tam s malimi punčkami se ne pogovarjajo, ne, ali pa se so princeske sedijo na očetje, ne, tako fajn, kot je ta princeska nekaj zrase, ne, in da začne malo jezikat, ne. In oče reče nič več, ne? In večina očetov zgubi svojimi hčerami pojene krvnih statistika, ki niso vse res, ne? Tam, ko pri 13-14 zgubi stik, pri 20 tega je pa težko dobiti nazaj. Včerka kliče potor, odbigne telefon, reče, celo takoj pa šla mama, kje pa hodi, ne vi hodi, pa jaz bi rada s tabo govorila, kje je že mama, kako to da? Kako je, drage dame, in domov in biti sama v zemlji sobi spotno, ali to gre? On bo tako šel mamo iskati. Včerka se počuti, da z nekaj z njo ni v redu, da s svojim lastnim očetom ne može govoriti. Zdaj, da doma bo pa nas samo sinove, a ne? To se tako odloči. Ok, kako je to hudo, ker oče ti da dostojanstvo? Draga dama, ti boš iskala vse življenje očeta, vsakem moškem, poišči. Iščeš taga, kot je tvoj potr, ne? Nekdo, ki ti je blizu. Jaz upam, da se mi drugače plačira, ampak v naravi, ne? V naravi je
Znate, vidite, gros, ne, da je oče staroče pivo, oče pije, imaš mož pije, pa ste se vi zaklela, nikoli človeka ki pije. E, počno, piše. Se ni nojno da pije, majesti karakter. Ne zlobava se, dvomljiv, šipek, negotov. Ti se sme popolno zdraviti svoje telo. Jaz ne govorim, da je to zdaj vse osekano stalo. A kako podoj? Oče ni zvest, en desetim, da dobiš ne zvestega. Zakaj? Ja trpela prej, ne? Ni del privlačen. Rekli drug, ni bil privlačen. Privlačno se pa nekaj, kar ne moreš kontrolirati, ne? Ne bo? Pa mi je všeč. Ali? Pa, mi je všeč. Ok, to je za drugič, ne? Drugačno predavanje. Čerka bo hotla v očetu imeti nekoga, od katere se bo čutila dostojanstveno. Da je on spoštuje, da ga ni strah. Vlada, in da je do nje in njenega telesa izjemno spoštuje. Je biti 16, 15, 17, to je najslabša doba za vsako punco. Ne, ste se spomnite, ko ste bile 15 pa 16, par mesecev nazaj planite, no? Ne, pa več mesecev, eno pa manj, ne? Tako je tam nekaj mesecev nazaj, ali ima to najbolj grozno pičišče, da to takrat roke peljemo v firmi, ne? Da je zdaj svet ga duha, da reče, tvoje telo je okej, v redu si, zdaj si zmedena, ampak nekaj se vštiš čistna. Tebe deluje sveti duh, sveti že mama, ti si nezmotljiva v obrcami. Ženska je tudi, če se uredi. Ženska, ki se uredi, ve, ti je njen star. In je točno tja, reče, te pa domov. Ve, kako umiriti se mora. Ene se nikoli ne umirijo, ne, ker bodo to delale po smrti, ne. Ona je napisala Janezu, ne, na grob, ljubi Janez, uči se, dokler ne pridem za tamo. Ja, ne, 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 ne. Pa si onda je hodna, da je nekaj drusna, ovedi. Dostojanstvo. Ok, zdaj malo mi se, gospod režisera, vi ste v redu tam bo. Sam malče, gre gospod. On bi rad. Okej, sam mi izredi. Tale naša punca, jaz sem malo čudan potrne in jo vidim, kako ona prihaja v krepki miniki dol po stopnica, ki ga frajla gre van in jaz ne vem kam in zdaj pride in kaj je s njim, ne? In zdaj bom jaz pač zdaj manjo nazmerjo, ne? To da vidim, da tudi to gre, ne? A kak tako le ti mlada damica misliš v svojem, ne? In oblečena kukar, da si neka barska deklica, ali kak? A mi stvari, čisto v redu sem oblečena. A ti tudi... Tata je zdaj moža, čisto v svojem. Prostitutke se tako oblačijo kot ti. A veš kaj? Ja, znač veš kaj, ne? Misli, prav gnilo, pa zginko! Kaj zginko? Pa bo že videla, ne zivaj! Tako smo. Nisi navajala zaga, ne? Ne. To je zdaj, da je mama povega, ko se početila. To je mama, ki ima tuta, ni ena svojih stara. Pitna. Ampak on je imel pravico te preč, da si grdo oblečena in da se bolj mokoj nosiš in da si podobno oni barski. Ne, ni imel te pravice. Kako da ne? Čist narobe. Ne, res, to... Ok, zakaj imam to grozno narobe, se izvedaj to ženski celo grozno povedal. Da jaz svoje lastno hčer imam za barsko deklico. Poslušajte, pa to je lahko še kaj bolj sramotnega od tega tipa tle kot to.
da od svojih čerki ga dolgo vori, pa to je najbolj ranljivo grad na svetu je. Pa to je nekaj tako ranljivo, je to se samo tabernakel daš in upaš in moliš in prosiš in se pogovarjaš, da bo zraslo neko biti zraslo. Ja, iz tega ne morem. Iz tega ne morem. Samo sram. A s tem iz malo, tako bi res svet hvala. Ona lahko hodi v kopalkah oko. Ženske se lahko sve srečete sve. Če vas se kjer koj moški dotakne, to zloraba, a prav? Jaz so že izzival, nimaš kaj izzival. A to nova zakonoda, vedno je bila taka. To je svet. In ona prišla izzivati mene, da vidi, kam jaz naredil, kako bom jaz ohranil njeno dostojanstvo. Ona se ne počuti dobro, pa 15 je v takih krepki mini, kaj se kako se ne mogu počutiš. Vse ste pa 15, takrat smo tudi imeli mini, pa ni bilo mini v naših 15, vse zmeda je bilo. Zmeda je bilo dva mini, pa maxi, pa ne vem kaj. In ko grozno od svojega lastnega fotra slišiš take stvari, ki jih ne sme povedati niti o sosedovi punci, tudi če res deluje v obavu. Je dostojanstven človek. Da, tudi ima težave, ne? Naj me ali nič. Dobro, zdaj moram jaz se pač obrnu to stvar, ne, da bom se šel pravi šla, to že znamo, ne. Samo ista stena, kako naj se oče obnaša, ne? O, Tanja, ti pa ven greš, ne? Ja. Poglej, Tanja, a se lahko le malo sedeš, ne? Ja, kaj delaš? Poglej, tale tvoja obleka, to krivo, ne? A te, če zmeri, glej, res mi bi se mi ne da, se mi zdaj res tako ti pogovarjati o mojih oblekah, da nimaš pojma o moži. Bore, ne? Tako prosim. Popolno, Mari? Imam pa rad moja včerka in je grozno, da je ona gdje bila. Kaj ima tu vezi s mojo obliko? Če mi imaš rad, mi zdaj le perla, pa da na avto gospodam. Da, potepeli, da se boš preodekla. Kaj bi se boš preodekla? Gle, Tanja, da svet, kama ti greš, ne? Ja, in kaj sem? Ti se ne počutim dobro, ko je oblečena. Seveda se počutim, viš, ako se ne počutim dobro, če sem oblečena vsa. Ena nuna, ne bom se oblekla, ne bom. Res, tam so vse tako oblečene kot jaz, tako bom jaz, vsi o mene bi računi. Ja, tako te bodo oblekla, ne? Ja, se ne bom tako oblekla. Tanja, pogledaj se z nej, kako se boš. Ampak jaz te tam počem povedati o moški družini, tam od ti odhajaš. To so sami moji prijatelji, ti nimaš pojma o moji družini. Nimam, ja. To je res, to je moj kic. Ti greš v moško družbo, na ta način oblečena, da se tam odstavi tih postavljena. Ah, daj, no, tu ste mogoče v vaših časih, nimaš pojma, to so moje prijatelji, mi se dobro razumemo, vse punce so zdaj tako oblečene in nimaš tu nekaj tukaj govoriti. Jaz mislim, da to je malo pričeče. In da je malo čezmejo, da se ti dobro ne počutiš, ki se podjesne, ki te spoštujem, ki imam vlast in želo, da ti res svoje porediš. In kaj, če ne bom uredila? Tanja, kako časno se vam tukaj pogovarjala? Ti lahko greš tam, se vam, ti lahko pobegu, lahko radiš karkoli, se si fašista. Ali jaz bi res vam tebe varo vesel. Ah, daj, to kar nekaj zdaj, to sigurno bi mami ti rekla. Na, zanimivo, da to tega še res bo prišla. Ali? Pa ti bo, če ste odporedili. Zdaj pa što je vlike ljudi. Ja ne vem, a veš, ko pa rečem, da rabim kaj za obleč, pa noben ima ne časa, ne nič, da bi šli z mano. Jaz mislim, da... Veš, pa obliko sem že večkrat imela, pa ljudje ne pazim. Ja, sreče sem jaz danes, ker ti hodiš ven in... Gros? Kaj ti rabiš? Ti si tu ste umorili. Res čist brez veze, držiš in ti zraš. On ima nobene veze, ne s tvojim telesom, ne s tvojo lepoto, ne s tvojo figuro. Gre izključno samo za to, da se ti prijemi neprosti dobro, da ti hodiš ven na razstavo. Na našta razstavo. Na razstavo, da ti hodiš ven na razstavo. Sveda ne. Moraš izdelati, da čutiš
temeljno mogli. Znači, da bi se ostale. Još bi rada da se ti dobro. Sve se bom, dobro se bom, jer će bom uređeno. Tako je to ne bom. Tako je to šlato, dobro, štega. Jo, popleti, ali šest. Treš, ne, ne bova se pogledati. Jaz mislim, da se še prav rekla, pa šla vam ne bova pa kak te si delo. Ti škole je res škole. Tako bi moče je pa stavljala. Ok, če ne boš proti pelo. Da sem že vse zamotila. Dobro, ti so sam preoblečeni problem. Boš in boče. A pa sam donos. Ja. Sam donos. Prej se bova že vse prej. Res, z mano bo šel tudi druga kuha. Aha, ti te sve, taj to mi bo mali. Ne. Tako se dalo, ne? Ja, res. Ok, hvala. Pošiljale mesiče, govorile, vse moške so bili čistih in gledali naprej cesto. Vi se z moški skregate, ne? In je on in se tihen dan, ne premisli, kaj je naredil. Nam je čisto red. Upam, da se bo spremenil. A si kaj premislil? To je prvo, kar smo slišali, da bi morali premišljevati, mi zdaj o tem, ne? On tip se je obšval v džene, veste, in potem je rekel kolega, pa se celo čuje, pravi, veš kaj, ne gre več, cel mes ne govori z mano. In kolega mu je rekel, jaz pa res ne umam. Tak je noš tekol več. Nikoli več noš gleda. Ok, žubo, dajmo še biti pa nekaj tam.
tega našega študenta Ljuba, tudi vaše gore nic ne napolne. Ljubo doma velike težave, ne, ker sem jaz močen, ne, jaz sem se spravil v neko tako čudno zarimo, ne, in žena mi je dala, čustva, ne, žena mi je dala ultimata, ne, in zdaj jaz pri njemu sem iskal zavetje, ne, kako bi in kako govoril moj mami, njegovi, ne, svoje ženi, ne, in mu povedal, da on sodeluje z njo in da je izdajalc in da je lahko samo še sran in da so vsi proti meni in kratka, jaz sem velik revič. Imate se. Ja, ok. To se dogaja se posod. Žena da ultimat, ne, in zdaj jaz grem sinu in on meni povedal, da sem jaz res kreten, ne, in jaz mu rečem, si izdajalc, tudi ti sodeluješ s tvojo mat, a ne vidiš pot, ker je umna. To je kriminal! Gospodje, dajte se zavezati ta aparat za govorenje. Gospodje, tudi to so svetinje. Četje, te svetinje, ti si in nič drugega. In če ti grdo govoriš o moji mami, ti delaš sebi najhujšo sramoto. Ločeni starši, ne, da še to malo rečemo, tam pri ločenih najslabša stvar, da pri otroku iščete, da ne, on bo razsodnik, kdo ima prav, da bi bo razsodnik. Prosti si to počne. Zdaj se pa že dosti stari, bi pa lahko videli, da je vaša mati zlata res, tisti nezvesta in da vse povsod počela zadeve, ki so neprimerne. A niste videli, vaš potr je bil nezvest in reka, mati, če hočeš svoje dostojanstvo ohraniti, ne govor o proku, ni česa pa njegovem očetu, tudi če je največja barava. Prav? Ti si lahko to dostojanstvo na deseti, ker kar koli boš rekla, pošlo na tvoj ravanš. Kako ste vi sovražili potra, ki je rekel, ter ta izraz spod ne smem v Sloveniji uporabljati, ne, ker to je neprimeren izraz, tudi ljubim te je neprimeren izraz. To mi damo pol na glav, napišemo tukaj, počiva ljuba žena, ne, ne vem kaj, in še rože tja nesemo, ne, prej nismo ne rošno sili, ne, ljubezni izkazovali. A ste vi včeraj kaj pomesli vašim danom rože? Ne, bil te na grob, što ne? Za sosede! Ljubim se, sem jo uporabil, to na tom se pripravljamo. Tako, ker pišem slovare slovenskega in knjižnega jezika, bi morali res dodati, na grob mi napisal. Če vam rečem, ljubim te, kupino še malo vrna. Smori smo! Ok, razsudnik otrok ne more biti razsudnik. Ten moral bi tega otrok. Kako je to grozno, če oče rekel, poslušaj sam mami, ne tega povedi, bo histeriš na rata, ne bo čist znorelo. Rekel, Jesus, kako mat, mami, bo še starijo zgane, če se sve po šoli dobil. Koliko jih še bom, mi nič vrez, mi treba pelje v bolnico, ki jo pa bomo, ne? Rekel, kakšno ne, spoštovanje, staš, poslušaj, pa vi morate biti dostojanstveni in stadri naše družbe. Vse mi malo problem, ker imamo očetov. Imam jaz slovenski politik in kakšnega potra, da bo se usmeril. Imam veliko bankov na peskovniku, ne? In neko mati, ki je tudi začela nekaj tam ne štima, ne? Peskovnik smo zelo raširni, ne? In neka mati, ki se je oklicala, ta oklicala. Ok, nekaj govorit o politike, ker bo še gospod spod tera, to nam je, ne, ne, onda. Dajte, pa s temo vašemu gospodu, ki je dveč, intelekt vaše zline, ne? Ljubo, poglej, iz te zadeve, ko sem jaz danes tebi govoril o izdajstvu in prevarah in tako, se bo prošli, kako je bolo. Me kunzu in nimam potenjo, pa rečilo, da je to govoril. Imaš mamo in imaš očeta in to, da ti
veš ti, kako sem se jaz počutil, ko sem jih... Ne, pojma ni. En time out. Gle, ko vam to govorim, kako može se govoriti? Moram reči, da nisem imel pojma. Kad če s njemu reči, sve da vem! Jezu nebesa si bil namek, da drži s njo. Super. Bom rekel, da hoče in hvala za tak dobro. To ga vrhamo da čez kakšno leto spet pridem prav. Ljubo, pojmo mi. Jaz samo vem, da ti delam krivico, da to delam. In še zajedno spati, da si delati krivico, tole moje preučevanje, leta, leta. Da gospa zdaj se odločila, da končno odhaja sredi v bistvu. Da se čudno, da je toliko zdržala zaradi tebe. Da se nisi videl nje, nisi videl mene. Same sploh nisi imel čas. Da si sploh videl, da obstaja. Vse se radi tam hodil s prijatelji, pivskimi, pa praznune flaše, tam po gostilne, namesto, da bi mene kaj povprašal, da bi se kaj z mano ukvarjal. Nič. Pa kaj čuste vi pa v to govorili? Imamo dvoje, ne? Eno potrbi, tle rekel, to ti on ne ogovoril, ker ni spoštivo. To je postalo, ne? Kar je pa Božje, kar je pa evangelsko, kar je pa kulturno, kar je pa socijalno in naše izpoštivo, pa je, ljubo, pojma nimam, kaj sem ti vse doživo in mi je pošastno žal, ker sem zgrešil vse tvoje tekme, vse tvoje ocene in podme, nekaj mi bolj je zdaj če boš ti kdaj lahko je po odpustu, ker je ne odpustu. To pa zdaj drugače. Kako pa da si zdaj kar tako se spremenil? Začel sem ti gledati. Videl sem, koliko sem zgrešil v življenju. Zamud. A kaj se ti zgodilo, da si kar tako se spremenil? Ne vem, začel sem te gled. Brat, slišal, kaj tvoj strik, ti si se matral vse življenje, no se mi gre sam na jo, ki to govori. Moj lahko prezira, sovražiš, vse imaš prav. In to te nisem slišal. Trik. Se, jaz ne verjamem niti, da me zdaj spišeš. Ja, jaz sem že bi bil neumen, če bi ne. To se mi zdi kot ena igra, kot... Ja. Neko manipuliranje. Zakaj bi imel, da se zelo inteligentno in bi bilo res njegovno meni verjeti, pa je ne takem čustvenem, da je izljivo, ne? To je to podena tega znala. Tako tu res si že manipuliral, pa nekaj obljubljal, pa dobro. To je bilo del tega, ne? Tak, ko tolik manipulira in jaz sem bil tle prednjav, še si bil. In jaz bi sam rad ti povedal, da boš vidno moj sin, ta poli boš z mano in tvoje mamo. In te vidno bil rad. In do mene boš vidno rad pošel, če ne te pa jaz poli stal. Ko boš šel mi zdrav? Mamo, ne ti je popolno. Tretja, lahko človek. Ja, jaz zaenkrat ne. Zaenkrat ne? Ne. Da te rekli, gospodar se je to ponižal, se sploh ni ponižal, ali? Da potem moram narediti, kar je, priznaj. Zaved sebe, meni je veliko boljši, ko z njim to govorim. Če on mene nazmeril, bi bilo še fajn, da se vaš ljudi bi vzel. Da si, da sam jokaš. Da si. Kako ti je pa bilo to slišati? V prvi rundi, ne, da drži z mati, da si izdajalci in prevaranti. Ja, ko ste že to rekli, ne, meni je krije zarasla, bes, ne, da sem bil kar rumal. Zelo jezen, ne, mislim, da se mi kaj takega sploh lahko dogaja, ne. Da sem jaz izdajalec in kaj sem kaj, da se sploh z mano govori o nekih stvarih, ki niso zame. A vi to res razumete, kako grozno je otroko reči, da drži z mati? Ali pa začeti? Ker to je edina institucija,
srce na svetu, kjer lahko pri očetu doživiš na en kaj greš k mami in te potolaži, greš nazaj k potru. Cveke zabiješ in se oddališ in greš k mami, reči, ljubim bo. In ona te pokriha in poteče otrok nazaj k svojemu ubijalcu, a ne? Odnarekova. Ker ga hoče. To, če ga pusti vse življenje, ko se dobiš fanta, ga pelješ pokazati potru, ki je najmanj primeren ocenjevalec. In fanta ima največjo moč. Za crkan, da bi se ne poznate med sabo rekli, opa, še to se dogaja v njihovi bajni. Nismo vedeli, se na vsako vprašanje malo pove tudi o tebi, zato ne o sebi sprašovati, o onih, ki jih ni tle, pa sunice so tam dobro, pa pram, ja, tako je. Kaj pa, če ni tega, da pride starš pa se opravdiči? Kak otrok? Dajte aplaus tej dami, ki je sprašuje nekaj za... ...ga mi ne imamo, če oče ne pride do otroka, otrok nima šans priti do potra. Če on, če vaš oče zapre vrata, vi nimate šans. Vi nimate šans. To mora sam lahko. Oče, pa vedno lahko pride k te, če se vsi naenkrat vam vrže, pa kaj, griš drugič. Pa tretji, zakaj pa ne, se tvoj. On te noče ven vrži, on bi rad, da bi ti vztrajal vsaj enkrat, ko te je ven zabrisal, da prideš še drugič. Ja, ne pridajo domov, mate. Tam je ven slovenski film, jaz sem se čist grozil, ne, ne, gospodje, najni so bratje, so to pridkali za veliko noc, da bi zdela krasna ideja, ne. Nam je ven slovenski film, ok, mi in grede, če hočete vi jutro biti depresivni, dajte dobiti on CD od boj na požiravniku, sigurno te jutro depresivni, pa bo to ne gleda. A je tam kakšen oče, tam je podivjan moški, ki pretepa, eno je križ zlomo, drug otrok je oslepil, matko, žena mu je umrla, in vse se otroci iz groze in sramu zakopali, kar na domači zemlji. In ko gledaj Slovenci ta film reče, noben ga spoštovanje do očeta. Jaz pa pravim, da rodna je sam ena reč, ker tam ne bem foka, tam podivjan moški. Strasno podivjan des. Nikoli ne bi oče, s tih otrok ni bilo. Pa ne delaš tega z otrok. Še en film je bil, da mi smo nori, kako smo jim še delali. Da obama ne govorimo, ne, če mu to drugič me je povedali, to je to, da sem ga jel skavati. Ja, Bog se je osvila, vse so že takrat pri Frančiškani, ko Ljubljani imeli, da vse, da smo že imeli Karitas. Ne bi ta ženska tja prišla pa se preoblekla, da ko je šla pred gimnazijo, ne bi bil sina sram, da ima tako razsapano mat. Ona je mučenka, mater. Matere, dejte biti dostojanstveni, mi hočemo dostojanstveno ženskega mati. Se obleče, ne ukrep, ko mini po pri 50-ih, da sosed govori, o, gospa, kako ste vi še ohranjena. Čirke pa sram, da ima tako mati. Ok, bom drugi. Mi gre, ta film prikazuje, tamo je ga očeta gor v hribih nekje, ne, ne pač v Solčavi, ne, v Slovenska dolina. Ja, ima pet otrok, ki so mama, žena mu je umrla in on ni imel nekaj stika z otroci, ker je vse urejena žena. Otroci
vaše so klicali domov in je gospa govorila enkrat doma, da je zdaj ostal sam. Velikonočno zajtrk, ne, da prihaja in on pripravi velikonočni zajtrk in hodi po bajti gor in dol in čaka, da bodo prišli otroci. Ja, kdo pa šel k njemu, če so pa če totalni tujci. Ta starejši je rekel, jaz ne bom šel domov, jaz imam to, delam jaz svoj velikonočen zajtrk, to je moja družina, zakaj če gor hodim, bom šel popolne ali pa jutri. Ta drug je rekel, jaz pa tudi ne bom šel gor, jaz sem imel slab veliko soboto, jaz smo malo žurirali in se slabo končalo, jaz res ne bom hodil gor, kar smačko. Ta tretji je rekel, pa se jaz imam pa tudi dolgo in ne dela. Četrti isto ima svoja družina, ta mala je rekla, da me je učila danes. Fotor hodil nekaj časa gor in dol, ne? In potem je šel na postrešje in se opisal. Za veliko noč. Ne, otroci pomnijo, ko so bili nesramni, ko svoji oči. Možete, tudi ne zvo. Kak gnil zvo. On se je obesil zaradi sebe, ne zaradi njih. On je trpil, bom sreče. Ja, take otroke je imel, da se je kar obesil. Te otroci so ga razdržvali do zvosti, da so ga vse obesil in ne mogo več živeti. Zaradi sebe je to naredil. Gospod je spet, opet oče ni česar ne dela zaradi otrok, dela zaradi sebe vse, kakor je naredil, dela za svoje sreče. Vaša žena še nikoli ni žrtvovala za vas. V redu dela zaradi sebe, ker je dobra ženska. Če pa žrtvenica dela zato, ker hoče biti žrtvenica. Vaš mož potrpi in je tih. Ja, boji se vas, zato se vas boji, je tih. Ne, zato je, da boste vi imela večjo priznanje. Vse delamo zaradi sebe. Ven človek ničesar ne dela zaradi drugega. Če on na križu je zaradi sebe umrl, se ni zaradi nas. Če zaradi nas je lupo, mi imeli res moč nad tem Bogom. Zaradi sebe smo dobri, slabi, pošastni, ne vem kaj. In če si potrpeti v otroku, zato ker je to tvoje, tvoja sreča, tvoj ponos, vse kar imaš. Ni bolj nesrečnega moškega na tem svetu, kot je moški, ki je oče in nima stika z otroci. To je pošastno. To je pošastno. Tukaj počiva užaljeni oče, ki niso otroci prišli po smrtni uri k njemu. Ja, tam pač počiva užalje dedec, porok, red. Ko bo luč, bo pa ključ. Ti ljudje so umirali nesrečni. Nesrečni so umirali. Te so umirali enega očeta, tri generacije nazaj, ne, to so novo, ne. Tri generacije nazaj, ki je bil pač gospoženo, ne, ki je porodila šestega otroka, ne, sedmega rojevala in on se je nekaj zakompliciralo pri rojstvu in je prišel k njeni in rekla, mi lahko pokličeš pomoč, še ga ženska, če ni sposobna roditi, pa umori. Stvar je vzela za res in umrla. Ja, tega se je tudi poročil na novo. In sicer je dobil žensko, ne, sicer mu je premoščili cela vas, ne, ker ga je naučila Rena, ne, žensko, ki je bila mlajša od njegove najstarejše hčerke. Jasno, da je prvi šest otrok moral voditi v Ameriki. To smo je stalno tri četrt žlahte v Ameriki. Texas je naše glavno mesto, Houston, Austin, Kalifornija, Chicago, tam ste ljudje. Sto let nismo imeli stika. Sto let! Ej, dragi popri, sto let! Zdaj s tja prišel, smo se spravili, pripeljali na dan Slovenije, jokali v tistim dnevnim sobi, v hiša, mi rečemo Slovenče, v dnevni sobi. Kod drž smo tam jokali? Sploh nismo vedeli zakaj. E, stoletne solze so tekle. To je oče. O, ti je oče. Gospe in gospodje, to je svetinja življenja. To je Božja sakrama. Cirku pa dom, kjer je oče. In ma. In če se videlo, da se je spravila, da pač še ena generacija za furo nareče, je Slovenče. Bo pa še ena generacija ljudi izgubila. Te vidno zmotati? Ja, otroč ne hodi več peruku. Njih peruk niti ne zanima. On je zanima, kako se je ustrajni vredno.
Objavio se što? Moj sin je ateist, pri 16. Ja ne verim. Tirga Boga, pa ne verjam. Mi tudi vsi ne verjame, da tirga Boga, ko on ne. Ja, moj sin je rekel, samo še tole. Poglejte, dajte vi razumeti, da smo v enem svetu, kjer ste vi tako pomembni postali. Danes je tako kričanje po celem svetu, po očetih, da nikoli še ni bo to. Vse droge, vrst alkohol, vrst razbran, je klic poten, da reši me. Ker kaj pa, če oče odpove, potem imaš CSD, ne? Ne, imaš policijo, imaš FBI in rest. Pa kaj ne bi vi naredili to? Ta mora pa res delati. Tam ti ljudi damo zato, ker so sebi neobvladljivi. In vaši otroci so sebi neobvladljivi veliko krat. In kaj da, če imaš neobvladljivega potra, kako delo? Potr neobvladljiv, si neobvladljiv, mati mučenka, pa bod vesel, ne? Uvijesko pomembno. Se moraš se zapit, ne? Se moraš vet, ne? Ja, ampak on se je zapil zaradi sebe, ne zaradi matke, tako je nespoštljivi potok, ne? A še kakšno vprašanje? Ja, daj, ima gospa, ne, zdaj to odpredijo malo, pa ima pridel vse. Kako se stavljeni družina? Prosim? Oči mi, na primer, oči, odmolto, pro... Poglejte, oči je človek, ki je prišel v družino, zdaj opisma, kaj je z očetom, ne? Če je on umrl, se ločil, čos, karkoli. Vi govorite o očimu. Očim je človek, ki pride v družino. Ko bo sprejel? Dajte me res slišal. Ko bo sprejel, da ga njegovi, torej otroci od njegove žene, ne morejo sprejeti, on ne bo nikoli njegov oč. Ko bo to razumel, ga bodo sprejeli. On ni oč. In to je res neverjetna modrost, ne, ki jo mi danes imamo, ki je vse povsod. Ne. Imate vi familija, kjer so moje najni otroci tepejo tvoje, ne, oziroma tvoje otroci tepejo najne, a veste, tri srcu sotke otrok, ne, to je živa modrost, kako to bo, ne. Ampak če imaš te jasno pošlito, da sem mama, oče je tam, so sorry, in ko bova tukaj skupaj vzgajala, ko bo oče me sprejeli, ko bo oče me razumel, da oni so besni na njega, da je prišel to bajto. Otroci so besni na njega, da je prišel ta tip v vojno. Zakaj? Ker njega je njihov oče učel. Pa tudi če vejo, da je on učel zaradi sebe. Pa ko ga sprejmejo, so tam čist druge vezi. Ampak da vedno jim da vedeti, da je vaš oče, da je ta očen spoštljiv do njihovega oče. Če ne more ga spoštovati, naj bo tih. Ali? Naj bo tih. Tišina je najmočnejša govorica. Več pove, ko se... Ko me gledajo tine ljudje, ko še da bi jaz vam kaj znal povedati, jaz ne nič poslušati. Jaz sem samo otrok nekaj staršev. Šest so jih imeli in zmeraj smo malo dražni, a je ona zdaj po šestem poskusu dobila ta pravega fiskalja. Nikoli ni vzela to za kompliment. Nikoli. Dobra, ona je devet, gospod Župnik, je sveti angel in gremo domov. Da vidimo to kritično vprašanje, da slišam. Kaj pomaga očetu, da ostane miren? Samo da razmišlja, da je otrok nekaj drugega in da ga otrok potrebuje in to nujno, da bo lahko ob njem zrasel. Če se to zaveda, svi to je. Spoštovanemu doktorju Kristijanu, predem dam besedo seveda predsedniku kulturnega društva, znam še, kje je, gospod Primož? Potem, pa jaz v njegovem imenu. Ja, torej spoštovanemu doktorju Kristijanu in vsem njegovim provokatorjem, ja, iz srca hvala.
ni bilo težko ugotoviti, s kakšno zaskrbljenostjo vas je dr. Kristjan gledal in nekako potem skoraj tudi končal. Jaz verjamem, da je v vas, da je to odraz nekaj lepega. Da je otrok oseba, ki lahko postane osebnost in da tu morda nismo prav vsi dorasli. Da bi nam to uspelo. Da ne bi imeli izdelke, ampak da bi imeli resnično zrele, življenja sposobne osebnosti. Tako jaz gledam nekako na tole zaskrbljenost. Imamo osnovnošolce, imamo vrtec in vsakokrat res, ko človek pogleda otroka, se srečuje s tem problemom. Izzivi starševstva je tema naših večerov. Jaz pa vidim, da bo tudi do prihodnega tedna izzivi ozvočenja, bo moral nekaj povisiti, nekoga poiskati, da bo pater Kristjan s provokatorji še bolj slišen. Torej, hvala lepa za nocojšnji večer. Ja, a vam je dr. Kristjan kaj povedal, nimam kaj povedati. Veste, nekaj tako ne gre. A si slišala danes, kaj je župnik rekel? Ne, skancel narečel, ne? Veste, tisto drži, Bog ve za koga ali pa za nobenega. Je ta situacijska zadeva, veste, ki vse zapovedi, kaj pa so? Malo šel po poti provokatorjev, kaj pa so? Za koga pa veljajo? Pa so morda napisane, morda pa za vas ne. Morda pa ne. In morda pri otroku vztraja, veš kaj, spoštuj očetek, mater. On je dal nekaj odgovorov na to. Zato bi rekel takole, Svetemu Duhu, on vas naj kljune v tistem trenutku, da ne boste vi, da ne bomo mi, da bomo mi očetje kljuvali otrok. Pridi Sveti Duh, napolni srca svojih vernih in užitnih ogen svoje ljubezni. Pošli svojega duha in prerojeni bomo in prenovi boš obličje zemlje. Molimo, Bog naš Oče, Sveti Duh nas razsvetljuje in uči, da nam pomaga, da bomo v življenju spoznali, kaj je prav in vse le radi sprejemali njegove navdihe. Po Kristusu našem Gospodu, pa Bog z vami do sobote. Ja, gospod je nosil še. Ok, tle je ena knjiga, me imate kaj rada. Ta knjiga je smešna cena 15 evrov, ne kupite vašim ženam, kaj je gospodin, odsoj za dan žena, ki včeraj niste mogli kupiti do meka darima, v redu. Sem računal, da ves podnesel knjigo, v redu. Ok, vse, kar mi tle govorim o tej knjigi, je še veliko več, tako da v miru večer. Thank you.